Naslednji instrument, tudi podoben, saksofon v isto skupino glasbil sodi, ampak zvok na njemu proizvajajo vijačni ključi. Pod avtomatično lestvico in na nje in na kuhinjsko posodo se da igra takale muzika. Ki mi je prijazno posodila moja mama. Oglašene avtomobilske hube nabrani starih avtomobilov. Iz pipe. To se imenuje pipakon.
ljubezenska baladica. Z punk vsebino, ki se kliče Moj modri balon. Bas kitaro je v tej predstavi zamenjal balonski bas. Yeah.